Akcja. Poslušal sem kapljanje dežja in se trudil izluščiti zvok motorja. Preklicati v spomin še predobro znano rohnenje. Napenjal sem ušesa in mislil sem že, da se ne spomni več. Potem pa sem... Čaki! Še enkrat. Kaj? Pač na robe stojim. V redu stojiš, kaj? Ne, preblizu sem ti. Po mojem informacija. Misliš, da je? Ja, če smo že ostavili sceno, ja. Pri tem delu tvojega teksta, ne? Ja, ja. Tukaj rabimo pauzo, mis. Vse je pauza. Ja, ampak je dosti dolga pauza. Ja, v redu je. Pa rad prije do nekega efekta, ne? Po mojem je v redu. Pauza štima, samo ti se res postavi malo bolj desno, da se zafila pravo. Ja, v tem primeru se tudi puknemo malo nadalj. Ok. Ne vem, a je kula, gremo še. Ej, stop, samo. Max. Ja. Prosim. A bi se midva lahko nekaj na brzino pogovorila? Poglej, Max. V tej pogodbi se govori že kar nekaj časa. Pa tudi mislim, da si imel ti dosti časa, da bi malo premislil, kaj misliš. No, zdaj pa jaz čakam na tvoj odgovor. Res me zanima, kaj bo zdaj s to pogodbo. Veš? Malkemu se nasmehne taka sreča, da dobi v roko pogodbo za nedoločen čas v našem gledališču. Hm? Kaj misliš? Dokdaj vi pričakujete moj odgovor? Ja, najkasneje do danes večer. Ja, prav. Ja, v redu. Dobite moj odgovor. Do danes večer. A gre lahko zdaj nazaj na vaja? Ja, leteč. Sicer se bojo na vodu še pobil zaradi tebe. Še enkrat! Sem že mislil, da ne znam. Potem pa sem pozabil. Kaj? Pa kaj je s tabo? Koliko sva važila to? Ja. 2 ure nazaj. Kako si to pozabil? Koliko se moram jaz... A ti ga moram jaz ubiti v glavo, ali kaj? Ta en stav, simple stav, ma. Se vem. Sem že mislil, da ne znam. Potem sem se spomnil. Dobre, pa kaj je to? Dobro, v redu. Okej. Okay. No, dejva okay. Zdaj pa, okay. Kakor se zagrel. Okej! Okay. Ajde. Sem že mislil, da sem se spomnil, pa pička materno! Peca, ja, a ti sploh če kapirac? Kaj je stavno? Ne moreš mi zamujati na vaje, prhaja cel boj, bogi sem in potem še ne zna teksta. Ne, ti meni sikat mali nazaj. A ti... Bogi sem! Bekaj ti me, bogi!